kazenski zakonik. Slišali smo o zastaralni roki, že razlago, da bodo ti upri podaljšani zastaralni roki. Pa me zanima za področje gospodarskega kriminala, kaj je tisto novo, kaj vam bo najbolj olajšalo delo ali pa, da bo zdaj oteženo, pa bo z novim kazenskim zakonikom lažje. Torej, mi bomo novi kazenski zakonik šele proučili in ugotovili, pravzaprav, ker imamo v kratkem predvideno predavanje na to temo. Tako da vam nekih hitrih odgovorov na to ne bi želela dajati. Lahko pa povem, ko ste omenila zastaralne roke, namreč dejansko to je bil tudi eden od problemov. Če se spominjate, tam od leta 95 do 99 so bili zastaralni roki skrajšani. Šele za novelo v letu 99 so bili ponovno podaljšani. In to je en dodatni moment, kjer je recimo pri tovrstnih kaznivih dejanjih, ki se pozno odkrijajo, lahko problem za delo državnih tožilcev. Kako bi izgledalo, finski kriminalisti so včeraj sporočili, da bodo prišli v Slovenijo, kako bi, da ne bomo spet pogibali, kako bo izgledalo, kako izgleda ena taka zadeva, ki jo vodi, recimo, nekolijo kriminalisti, kure države, pridajo Ja, poglejte, seveda ne bom pripovedovala, kaj naj bi se v konkretni zadevi dogajalo, vendar pa, glede na to, da sem včeraj vsaj tisti del razprave, ki sem jo uspela slišati v državnem zboru, je bil to nek očitek, da bodo zdaj pa finski kriminalisti prišli sem, da to je pa očitek ali policiji, tožilstvu, ne vem, natančno. Torej, to je enostavno nepoznavanje tega, kako v sodobnem svetu poteka sodelovanje. Namreč, kot veste, je mogoče, ne govorim o konkretnem primeru, govorim na splošno, kaj je mogoča zakonodaja, je mogoče ustanoviti skupne preiskovalne skupine. Smisel takih skupin je, da lahko tuji preiskovalci, tožilci pridejo na ozemlje naše države in tukaj delujejo, ker drugače ne bi mogli. Torej, po naši zakonodaji je zadeva urejena tako, da sporazum s tujo državo za ustanovitev skupne preiskovalne skupine podpiše generalni državni tožilec po predhodnem mnenju generalnega direktorja policije in v tem seveda se določi, ker mora tako skupino usmerjati tožilec, kateri tožilec bo usmerjal in potem seveda v tej skupini sodelujejo tuji preiskovalci, tuji tožilci, tudi lahko nacionalni predstavniki Eurojusta, predstavniki iz Europola, iz OLAF-a. To je pač naša zakonodaja omogoča zato, dejstvo, da pride, hvala Bogu, včasih tega ni bilo, včasih smo bili zaprti, če šlo nekaj čez mejo, nismo mogli preiskati. Zdaj pa to s temi stvarmi omogočeno in to je pozitivno, ne negativno. A ste to že podpisali za skupno preiskovalno skupino? Torej, v konkretni zadevi seveda nikoli ne morem o takih stvarih govoriti, ker predkazenski postopek ni javen, je tajen, tako da tukaj ne morete pričakovati odgovora, zato sem že na začetku povedala, da gre pač za to organizacijo dela, ki je mogoča in kaj zakon omogoča in kako je mogoče to speljati. A ste zdaj že kaj več, kot samo navezali stike s finskimi kolegi v zadevi Patria, ste že pridobili kaj več podatkov, tudi z vaše strani potekajo v Sloveniji že kakršne koli aktivnosti? No, to smo spet pri tem vprašanju, kot ga je gospa Godec pravzaprav povedala, gre za stvari, ki so v takih fazah, da tudi če se bi nekaj dogajalo, pač ni mogoče komentirati. Tako da tukaj pa prosim, da pač to razumete. Lahko komentirate kot gospoda Penka v pravosodju njegova teza, da je v odvetništvu njegova teza, da je pravosodje spolitizirano in nesposobno? Torej, jaz mislim, da je ena stvar, tukaj se je zelo jasno pokazala, kako je vloga državnega tožilca drugačna kot vloga recimo nekoga, ki opozarja na korupcijo, ki govori o problemih. In seveda, s tem se več kot mogoče strinjati, kje so problemi. Ampak, ko moraš pa ti problem dokazati, takrat recimo je to je konkretna situacija, kjer se je ugotovilo, kako težko je pravzaprav dokazati stvari. Jaz mislim, da je osnovni pri nas, kar se tiče tožilstva, na tožilstvu ni
nobene politizacije. Tožilstvo ima toliko dela s tem, da bi omogočila strokovno delo, da enostavno nima čas misliti na to. Mi od politike pričakujemo samo to, da nedvoumno stopi na stran zakona, nič drugega. Pa seveda, da nam omogoči delo. Torej, z tega vidika na tožilstvu nimamo časa, da bi o tem razmišljali. Mi se ukvarjamo s konkretnimi zadevami in omogočanjem dela. In kar se tožilcev tiče, meni ni nihče povedal, da bi kje je prišlo do politizacije na vrhovnem, in pa jaz lahko povem, da je ni. Je pa seveda ta problem. Besede je treba dokazati, si tožilec. Ni dovolj, da povem, da nekaj narobe. Zato moraš imeti dokaze. In tukaj je razlika med tem, da nekaj zapišemo, da nekaj rečemo, da imamo stališča ali pa da nekaj zagovarjamo. Ker naši dokazi morajo biti, ne samo, da jih zberemo dokazi za neko trditev, še formalno pravno morajo biti pravilno zbrani in prestati morajo preizkus na sodišču. Torej, je kar zahtevna stvar to. Kaj pa včerajšnja korupcijska seja? Večkrat je bilo rečeno, mislim, da je upomenila tudi enega od sklepov, ki so jih poslanci sprejeli. Pravosodju je treba, citiram, poslati sporočilo, da nihče je storil oziroma je osumljen kaznivega dejanja ni nedotakljiv. Zakaj bi leta 2008 politika to sporočilo pošiljala? Kako to razumete? Torej, kar se tožilcev tiče, tukaj ni nobenega dvoma. Je pa dejstvo, da v preteklosti očitno je bil problem, ker marsikatere zadeve nismo mogli preiskati. Ne? In to verjetno je problem, če se stvari, kjer so sumi kaznivih dejanj, pa se ne raziščajo, je najbrž tudi problem enega določenega sistema, kako deluje. Predsednik vlade je včeraj omenil, da bi bo potrebno, da nekatere organe, za nekatera kazniva dejanja, za nekatera organe potrebno na novo izobraževati leta 2004. Je to izobraževanje preko 2 leti. Zato me zanima, ali se mogli, za katera kazniva dejanja je v bistvu potrebno to novo izobraževanje na primeru tožilstva? Torej, to bo se moral verjetno predsednika vlade vprašati v zvezi z njegovo izjavo. Ja, ampak ti ste me vprašal v povezavi z njegovo izjavo, zato vam najprej odgovarjam to, da pač tudi nisem tega dela poslušala, bo se moral njega vprašati, kar se pa izobraževanja tožilstva tiče. Pa to izobraževanje dejansko, predvsem na področju gospodarskega kriminala, problemov v zvezi z gospodarstvom, potekalo je tudi preden sem recimo sama prišla na vodstvo tožilstva. Ampak jaz govorim za obdobje, odkar sama vodim slovensko tožilstvo, poteka tako na mednarodni ravni in imamo zelo intenzivna izobraževanja nekako v okviru delavnic v sodelovanju s kolegi iz ameriških inštitucij. Prav ta trenutek je recimo ena od slovenskih mladih perspektivnih tožilk na izobraževanju v Združenih državah Amerike, prav za to področje. V preteklosti so bile in še bodo v teh 3 letih kar nekaj delavnic in izmenjav, prihajali so predvsem ameriški kolegi k nam v Slovenijo in pa vsa ta redna izobraževanja in pa sodelovanja s temi inštitucijami, ki sem jih na začetku omenila, ker namreč predstavniki, recimo, Urada za varstvo konkurence, Agencije za trg vrednostnih papirjev, davčne uprave, recimo sploh, imajo pač znanje na področju, ki je tožilcem bolj tuje. In tukaj je recimo tudi ta izmenjava informacij in izobraževanje poteka. Recimo prav na področju davkov smo imeli intenzivno izobraževanje v novembru lanskega leta.